Nakupujete na spletnih straneh kitajskih prodajalcev, kot sta Shein in Temu? Že 1. julija bodo male spletne pošiljke v vrednosti do 150 € nekoliko dražje. Evropska unija namreč uvaja 3-evrsko carino, ki pa je ne bodo obračunali na paket kot celoto, temveč na vsak posamezen izdelek v njem. In kaj to pomeni za kupce? Kako bo videti v praksi? Leja Hrovat. Nakupovanje pri kitajskih spletnih ponudnikih je zelo priljubljena dejavnost marsikaterega Slovenca. Žena naroča, jaz pa ne. Ovitke pa tak, palke. Sončna očala, nakit, kratke hlače, naprimer, ne vem, srajce pa kaj takega. V zadnjem letu je bilo čez 5 milijard teh pošiljk, tako da to povzroča kar velike motnje na evropskem trgu. Poleg tega pa je nekje ocena, da je veliko teh izdelkov neskladnih z predpisi, ki veljajo v EU. Če bo pošiljka vsebovala na primer očala, ovitek za telefon in jopico, bo treba zdaj plačati po 3 ločene dajatve po 3 evre, torej skupaj 9 evrov poleg DDV-ja. Če pa bi kupili recimo 3 bombažne majice, za katere velja ista blagovna postavka, pa bi carino, torej 3 evre, plačali le enkrat. Ta prihodek, teh 3 evre, to je evropski prihodek, gre v evropski centralni proračun, samo 25% recimo ostane v Republiki Sloveniji kot neke vrste strošek pobiranja. Po naši neskromni oceni bi za taka očala pri spletnem ponudniku plačali okoli 10 evrov. Po novem bi plačali še za carino 3 evre, nato pa bi bil DDV obračunan glede na skupni strošek obojega, torej 13 evrov. Končni znesek dajatve bi tako stal 5,86 evrov, kar pomeni, da bi kupec na koncu za očala plačal 15,86 evra. Od osebe do osebe. Enka več naroča, bo pač več vplival langa. Tudi če dodaš te 3 evra, koliko bo, še zmeraj cenejše, kot da bi šel nekam sem fizično trgovino. Sicer še ni predvideno, komu bomo 3-evrsko carino plačali, a Kastelic predvideva, da bo carina vsaj pri večjih trgovcih, kot sta Shein in Temu, carinjena že v spletni košarici. Pričakovati pa je tudi spremembe v logistiki. Da bo mogoče več pošiljk že ocarinjenih v EU, pa se bojo izdali iz teh blagovnih skladišč v EU. In pozor, 1. julij ne pomeni datuma naročila, ampak datum obračuna carine. Nova dajatev se bo torej upoštevala pri paketih, ki bodo v carinski postopek prišli od 1. julija naprej, tudi če so bili naročeni že prej.